Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizije AS, kjer ta teden, ko je zasedanje Evropskega parlamenta tukaj v Strasburu, tudi za vas poročamo v obliki pogovorov z našimi slovenskimi europoslanci. No, tokrat smo pa pred naš mikrofon in pred našo kamero povabili poslanca socialnih demokratov, gospoda dr. Milana Brgleza. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Gospod Brglez, pa morda vemo, dan danes se nekako na veliko pogovarjamo o tej ukrajinsko-ruski krizi. Vidimo, da to nekako tudi vpliva na delovanje Evropske unije, pa ne nazadnje tudi na našo denarnico, ki vemo, da vedno več moramo plačevati za te energente. Pa morda, kako je vaše stališče do te ukrajinsko-ruske krize? Ja, najprej se začne tam, ker je problem. Ne? Problem je v bistvu sama agresija Rusije na Ukrajino. To je po mednarodnem pravu prepovedana. Normalno je, da poskušamo Ukrajini pomagati, vendar ne na način, da bi to lahko privedlo do tretje svetovne vojne. V bistvu, ker tiste vojne pač noben ne bi preživel, vsaj v Evropi ne. Ne? Pa to je zdaj samo ta osnovni okvir. Potem v bistvu, je pa naša odvisnost energetska od ruskih energentov, na drugi strani potreba potem, da gremo čim prej v zeleni prehod in sprejemanje sankcij. Vse to viša cene. Ne? In torej, če Evropa hoče delovati, mora poskrbeti tudi za svoje ljudi. Pomeni v bistvu, da mora poskrbeti tudi za socialni dimenzijo. Po eni strani sankcij, s katerimi skušamo na dolgi rok vplivati na to, da bi Rusija nehala oziroma da pride do nekega premirja in v bistvu vsaj, ja, mir je osnova vsega, vsaj da ni vojne. In na drugi strani v bistvu poskrbeti za to, da to ne prizadane preveč ljudi, ker potem tudi Evropa kot taka in inštitucije ne bodo imeli legitimnost. Čez dve leta imamo volitve. In to, karkoli zdaj delamo, se bo vsaj na v bistvu tem ljude, mislim, na predstavnikih Evropskega parlamenta lahko poznalo, kaj šele v bistvu na nacionalnih volitvah tako ali drugače. Tako da zadeva je precej kompleksna, nas bo pa presenetljivo v bistvu ravno vojna in to, da smo po pandemiji sili v to, da še hitreje naredimo tiste prehode, ki bi drugače veliko bolj uklevali. Ne bi bilo politične volje, zdaj smo pa nekako prisiljeni iti v to smer, pa hkrati v bistvu vedeti, da moramo poskrbeti za ljudi na koncu, da imajo ljudje prednost pred ostalimi vidiki. Zdaj, ta boj za to je pa ravno v tem parlamentu. V bistvu. Če kdo naj bi govoril v imenu ljudi, mora parlament. In tle so včasih zadeve relativno tesne glede tega vprašanja in ja, to je nekako moje videnje. Zdaj, osamosvajanje od NATO, delitev dela bolj z NATO-om kot karkoli drugega in ta del je recimo v tem kontekstu tudi do določene mere pomemben, torej koliko smo lahko na daljši rok, ne, od danes na jutri, koliko smo lahko tudi avtonomni igralec, ampak ravno tam smo lahko igralec, če naredimo več glede zelenih zadev. To je mogoče edino področje poleg same ekonomije, ko ga Evropa ima. Morda predem nadaljujeva, glede te tematike, če se še malo vrnemo nazaj na Ukrajino, tam vseeno nekako so sprejeli, se pravim, so se dogovorili z tako imenovanim Minskim sporazumom glede tega vzhodnega dela Ukrajine, ki je nekako vseboval, da bodo tam dobila ta ruski prebivalci neko avtonomijo, neke pravice, ampak tega sporazuma nikoli niso udejanili. Koliko je tu morda neka krivda tudi na ukrajinske krivde pri tem, kaj se je zgodilo? Mislim, da glede to vrstnih sporazumov je zadeva saj v mednarodnem pravu takšna, da dejansko ne moreš vedno kriviti zgolj eno stran. Problem je v tem, da v Minskem sporazumu ne moramo več govoriti po tistem, ko se je agresija zgodila. Torej, pred tem bi seveda ruska stran lahko ustrajala ali pa v bistvu bi ta lahko bil tudi neke vrste pritisk na zahod, da se nekaj glede tega naredi, kar se je dogovorilo, ampak po tistem, ko pa enkrat prideš do vojnega stanja, na nek način zbriše to vrstne sporazume. Se jih ne zbriše v celoti vseh,
ampak tega pa sigurno, ne? Tega pa sigurno, ker se je prav, na, bom rekel, predmet spora nanašal, pri drugih je pa zadeva načeloma selektivna. Številni sporazumi ustanejo veljavi tudi med državama, ki sta v vojni. To, pa, to so pač rešitve znotraj mednarodnega prava, ki jih poznamo, zaradi tega, ker enkrat se vojna mora končati in po tistem je treba živeti naprej. Zakaj recimo ni nekih pogajanj med rusko pa ukrajinsko stranjo? Kako vi na to gledate? Vse uradno, ne? Na začetku sta bila neka, ne? Ampak v bistvu bolj so bila namenjena temu umiku civilnega prebivalstva, potem bilo vprašanje, kdo izsiljuje oziroma kdo to spoštuje, ne spoštuje. Ja, meni je, v bistvu, bom tako rekel, tisto, kar je problem v celotni zadevi, da Evropa ni več faktor. V smislu, da bo lahko to zadevo sama kot taka razrešila. Lahko posredno vpliva, ampak znotraj tistega, kar so naša zavezništva, recimo, iskati kredibilnega posrednika med Ukrajino in Rusko federacijo, ki za oba pomeni nekaj, je pogledati v Izrael, pogledati v Turčijo, ampak ta dva nimata dovolj vzvodo, da bi lahko Rusija v karkoli prisilila, ali pa prepričati Kitajsko, da kaj naredi, ker ta pa ima vzvode, ki lahko tudi v odnosu do Rusije nekaj pomenijo. Kdorkoli drug bi bil kredibiln akter na obeh straneh, torej ukrajinski in ruski, zelo težko. In jaz mislim, da je ta odnos naš s Kitajsko mogoče posredna rešitev, ki mora soupasti s tistim, kar se pri nas dogaja. Vemo se, da se Macron pogovarja z Putinom, ampak to samo po sebi ne privaja do neke rešitve, ampak ta dimenzija mora biti prisotna. V nasprotnem primeru vojne, nobene vojne ni možno končati. Koliko bi tu recimo bila Evropska unija bolj močen faktor, če bi imela svojo vojsko? Kajte, zdaj smo na nek način neka gospodarska sila, ampak vojaška sila pa nismo, smo sicer v nekem NATO-je, ok, ampak vseeno so tu v ozadju Američani, ki diktirajo tempo in oni pa imajo tudi neke svoje interese. Ne? In oni vedno najprej za sebe pogledajo, pa te za druge. Kaj bi mogoče, če bi v to smer šla recimo Evropska unija z neko vojaško silo in bi morda ne bi to potem lažje tudi nastopala pred tem konfliktu, pa tudi pred kakih drugih? Problem je vedno isti. Ne? Vedno isto, da se vojska običajno veže na nacionalno državo, na tisto, kar mnoge države, tudi če sodelujejo znotraj Evropske unije, nočejo predajati naprej. Lažje se dogovorijo za neko tako pristojnost evropskih inštitucij, na področju, itak zdavnaj so jo prepustile glede trgovine, glede investicij ne, ampak so področja, kjer ali je deljena, ali je pa zgolj samostojna poslovnost, nikakor pa to ni vojska. In v marsičem tudi diplomacija ni. Ne, torej, ti dve nekako nista. Glede denarja smo se zmenili skupno, ne? V bistvu, to je že nekaj. Ampak dejstvo je, da tukaj gre zelo, zelo počasi in je preveč tisti, ki bodo se postavili kontra, tudi če bi nekdo hotel na ta način. Zato zgleda veliko lažja stvar, v bistvu bolj delitev dela. Druga situacija v NATO je pa res različna. Ne? Ve se, kdo je tisti, ki je ustanovil NATO, ve se, zakaj ga je ustanovil, ve se, da NATO po koncu hladne vojne praktično ni imel takoj funkcije, pa so našli način, zakaj bi ga pravzaprav imeli in tudi pristojnosti si je takrat nekako spreminjal in ve se, da so številne države, še zlasti v vzhodni Evropi, v NATO poiskale dodatni varnostno garancijo, ki je bila lažje dosegljiva kot samo članstvo v Evropski uniji. In v bistvu vse to na nek način vpliva in seveda večji je vpliv Američanov preko NATO, kot je vpliv neposredno preko Evropske unije. Ne? Tako da tukaj, to je del te realnosti, smo pa vsi skupaj del Zahoda in delimo nekatere stvari, tudi če se glede vrednot v celoti ne strinjamo, smo v bistvu ta del, ki naj bi branil demokracijo, človekove pravice, vladavino prava in poskušal to nekako ohranjati tudi v svetu, kjer bo več takih velesil. Morate vedeti, da poleg padajoče moči, globalno gledano, Združenih držav imate tudi rastočo moč Kitajske. V ozadju vsega tega, kar se v Evropi dogaja, imate še to veliko dimenzijo in moč Evrope bi bila veliko večja, če bi lahko kadarkoli se dogovorila z Rusijo. Zdaj smo ravno v nasprotni situaciji, torej poleg tega, da smo Veliko Britanijo izgubili,
Še z Rusijo in s Turčijo se nismo čisto lepo dogovorili in v bistvu vse to krni to, kar Evropa pomeni v svetu. Osrednja tema zasedanja tokratnega Evropskega parlamenta je ta zeleni dogovor, pa tudi to pripravljeno na 55. Kakšna so vaša stališča okrog teh paketov, ki so sedaj pripravljeni ja, v parlamentu? Stvar je v tem. Tukaj, jaz mislim, da mora vsak da upraviti svojo funkcijo. Komisija je predlagala 11 predlogov zakonskih, ki se nanašajo na zeleni dogovor, da to, kar smo pravzaprav tudi pravno zavezani po mednarodnem pravu, po evropskem pravu, da naredimo. In v bistvu, to je pač, komisija je v veliki meri upoštevala stališče držav, kot lahko gre, koliko je progresivna. Naloga parlamenta je, da je še mičkem bolj progresiven. Zaradi tega, ker se bo v naslednji fazi mogel pogajati z svetom, ki bo zadevo vlekel nazaj. In če bomo na koncu pristali pri tistem, kar je komisija predlagala, v izhodišču bomo naredili kakšen korak naprej. Je pa res, da zaradi vseh teh kriz presenetljivi odgovor mora biti pospešiti moramo, zato da bo to boleče obdobje čim krajše in da v tistem času znamo tudi socialne dimenzije reševati. Ne v bistvu reševati zgolj podjetja, moramo reševati marsičem tudi ljudi v bistvu. Ne bi mešal enega z drugim, to so pa potem različne vrednotna prepričanja v celoti, ampak jaz sem prepričan, da funkcionalna vloga parlamenta je, da je tisti, ki je bliže tem, ki zahtevajo hitrejši ali pa bolj dosleden zeleni dogovor, torej dobesedno mlajše generacije, če hočemo ostati relevantni, in seveda države bojo vlekle v nasprotno smer. Ko se bomo pogajali spet v istih zadevah, ne, na zadnji fazi, torej preden bo zakonodaja sprejeta, upam, da bomo našli kompromis, ki ne bo šel pod tisto, kar je komisija predlagala. Ker na nasprotnem primeru ne bomo mogli biti tisti vodilni v svetu, ki bomo druge prepričevali, da je treba skupaj nekaj narediti. Ker veste, da kar Evropa naredi, ni dovolj. Pri tej zadevi morajo sodelovati in Američani, in Kitajci, in tudi Rusi. Ker okolje, ne, v bistvu je samo vprašanje zdaj, vojna ali biti mrtv takoj, ali biti mrtv na čez neki čas ali pa se boriti za preživetje čez neki časa, če glede okolja ne bomo naredili tisto. Ampak ni recimo neka najboljša taktika oziroma najboljši cilj, da se rešimo čim prej odvisnosti od fosilnih goriv? In potem iz tega dejansko vsi te stvari potem odpadejo? Ja, sej, to je zdaj to. In zdaj tle je najhujša bitka. A moramo zaradi vojne in vsega druga vse to dati na stran? In je dovolj, da bomo na mesto ruske nafte vzeli recimo katarsko, ki je tudi strašno kršenje človekovih. Eno kršenje človekovih pravic, drugo kršenje človekovih, nič ne paše v zvezi s tem, kar mi naredimo, ali pa čim prej gremo iz celotne zadeve ven in smo nekako vodilni na tem področju. Nekako bi človek rekel, da bi bilo bolje iti v to smer, ker boš potem tudi industrijo in vse ostale zadeve razvijal, ker to bo nek pospešek za drugačno industrijo, za boljša delovna mesta, za bolj zelena delovna mesta, ki naj bi na daljši rok zdržala. To je bilo pametno narediti. Ne? To racionalno že zgleda, ampak je treba pa vse prepričati. Ne? In nekateri bliže branjenju nacionalnih pozicij je pa zelo različna situacija po različnih državah. Nekatere so povsem odvisne od ruske nafte, nekatere pravzaprav lahko to nadomestijo tudi z ameriško, ampak mimo grede, ameriška je dvakrat dražja. Kdo bo to plačal? Ne? Kdo bo to plačal? Oziroma, kdo bo preprečil, da bojo ljudje to plačali? Zato gre, da ne bomo vsega prevalili na ljudi. Ne more biti tranzicija, kjer bo na koncu, vsak je odvisen od sam sebe. Recimo, da smo midva dovolj, da imava dovolj, da si lahko privoščiva zeleno prihodnost. Ampak tisti, ki bi jo najbolj potrebovali, tisti živijo v najslabših, energetsko potratnih tudi stanovanjih ali pa vozijo najslabše avtomobile z okoljskega stališča. A bomo zdaj to dvoje obdavčili, kar direktno te, ali bomo pravzaprav najprej pomagali, da bodo lahko živeli, torej tudi s pomočjo subvencij in vsega ostalega, da bojo rešitve bolj okoljsko sprejemljive, potem, če obdavčimo tiste, ki onesnažujejo okolje, potem njih ne bo toliko prizadelo. Kaj pričakujete, kdaj bi se lahko ti nekako te stvari začele pa res spreminjati
in obračati v to, bom rekel, v pravo smer, da bi šli v to nizkooglično družbo, kot so neke želje, pa tudi ne nazadnje, tudi konkretni predlogi v teh dneh na mizi v parlamentu. Tisto, kako zgleda zadeva, ne, je, da bomo zakonodajo uspeli recimo do konca tega mandata nekako spraviti pod streho, torej tudi še ta zadnji del, ker zdaj je sam odločitev parlamenta glede svoje pozicije, potem moramo pa končno odločitev tudi sprejeti. In bo v bistvu stvar izvajanja te zakonodaje pravzaprav že del naslednjega v bistvu zakonodajnega mandata, kar pomeni, mes bodo še naslednje volitve in to takrat se bo preverilo, koliko so te rešitve, ki smo jih predlagali, v bistvu, koliko zdržijo pri ljudeh. Ker če nam ne zaupajo potem, kaj bomo naredili, potem očitno to ni prava pot. Pač načeloma imajo ljudje vedno prav. Gospod Brglez, hvala lepa za vaš čas in hvala lepa za zanimive debato. Hvala vam.